božični večer. V vsej hiši se je čutilo, da prihaja Božič. Mirno in tiho, da bi se še miška slišala. Copate so bile skrbno pripravljene za božična darila v upanju, da Božiček čim prej pride. Otroci so že pridno spali, lepo zaviti v odeje in sanjali o darilih. Potem pa se je zunaj nekaj zaslišalo. Hitro sem vstal iz postelje, da bi pogledal, kaj se dogaja. Kot blisk sem stekel do okna, odprl okna in še okna. Luna je sijala na vrt in spreminjala v bleščice sveže zapadli sneg. Potem pa se je iznenada pokazala vprega 8 jelenov, ki so vlekli sijoče sani. Drveli so mimo hitro kot le kaj. Za njimi pa je na saneh sedel Božiček. Zaokrožili so okoli hiše, potem pa je Božiček zažvižgal in vsakega od njih poklical po imenu. Pridi, Tresko, pridi, Plesko, pridita Skočko in Hutko, leti, leti, Kometko. Leti, Kupitko, letita Plemenko in Blisko. Letite čez vrt, letite v nebo. Za njimi se je vlekel vrtinec odpadlega listja, ko so mirno pristali na strehi. Božiček je sani polnih igrač vzel vrečo z darili in se spustil po dimniku. Prav tedaj sem s strehe zaslišal nenavadne zvoke. Prisluhnil sem in pogledal po dimniku. V trenutku, ko se je po njem spustil Božiček. Od glave do pet je bil oblečen v rdeča oblačila. Na njih pa so se poznali črni madeži iz dimnika. Čez rame mu je visela vreča polna igrač, da je bil videti kot branjevka, ki prodaja svoje blago. Njegove rjave oči so bile vesele in navihane. Imel je rožnata lička, nos pa rdeč kot češnja. Pogledal je malico, ki so mu jo pripravili, se za trenutek usedel na stol in odpočil. Ko se je okrepčal, je iz vreče vzel nekaj daril in jih dal pod smrečico. Darila so se bleščala, vsa so bila zavita s sijočimi pentljami.
Božiček si je še enkrat vse ogledal, se zasmejal in pogladil po bradi. Napolnil je še nogavice, zaprl svojo vrečo in zlezel po dimniku ven. Na strehi so ga čakali zvonkajoči jeleni. Božiček se je z malo bolj prazno vrečo zavihtel na sani. Prijel je zavajati in zaklical: "Jelenčki naprej!" Bil je zadovoljen, saj je bilo njegovo delo že skoraj končano. Le še pozdravil je in se poslovil z besedami: "Vesel Božič vsem! Vesel Božič!"